Go! Dobrodošli na... Ok, bojine se da tri. Zakavamo s tem najveće problemi. Ćao, dobrodošli na kanalu Džungla na Tuvišu. Krimo vsi živjo, ok? Ok. Tri, štiri, zdaj. Živjo! Dobrodošli na kanalu Džungla, jaz sem Ines, Nika. David. Danes igramo Friendship Box. Ugotavljamo, kdo je najboljši prijatelj. Preden pa začnemo, pa ne pozabi like, komentirati, subscribe-at, vse. Share-at in vse. Gremo na video. Aj. Kdo bo? Kdo bo začel, ajde. Kdo bo začel? Jaz bom začela, ajde. Ja, kaj pa nohti tvoji? Jaz bom tvoj. Ja, sej bo ona laži. No, dej. Krzni, z nohti. Ne. A, locker. No, dej. Ok, tri. A to lahko vsi vidimo? Vprašanje. Ja, ja. A ja, vse ga moraš prebrati? A ja, valjda. Čakaj, mi dva za Niko ugotavljava. Ona ima von po... Po če imam pa jaz von, a to... Po čim bi pa lahko imela von, razum da... Oh! Kaj si napisala? Jaz se ful hvalim. Ok, jaz smo. Ja, jaz pač tri, štir zdaj. Čebuli hrani. Ne, nikaj drugače ful diši. Poseb imam von, po čem tak. Še čebuli, ti imaš po čebuli. Ne, ne. Sploh, kaj si umijela setko. Ja, dobro, ampak kak priješ k neki večinoma kuha. In ima pač von po hrani. Poglej, kaj sem po ti dala. Pa po čebuli. Po vrti, ja. Jo, lajko. Okay. Ima von po. Moj prvi celebrity crush. Prvi? A lahko damo zdajšnji? Ja, prvi. Vse je prvi. Ja, okay, prvi, ja, ravno, prvi, da sem ga rekel, ja, res je, se strinjam. Se ne bi vedel prej. Kva ne bi, jaz to kaj tak nisem imel prej. A ja, smisla. A ja, sem ja, čak... Jaz sem zdaj zafrkanla. Zafrkanla sem, vidim, da... Okay. Ne vem, če sem prav napisala, tri, vse sem zmešala. S priimkom, ampak se vemo. Ceca! Kako ni Ceca? Ja, pa Ceca ni crush. Ja, kako pa ne? Ja, celebrity ampak, crush ma, ampak je... ne, ma sorry, point, ma point. Sorry, sorry, ka ma point. Ja, se, I love Ceca, ampak Harry se ne bi poročil s Ceca. Ja, se, ja, pa kdo govori o poroki? Če je crush, jaz Harryjem vidim prihodnost. Nika? Tvoj najboljši prijatelj je gej, če se ne veš. Ja. Nika, Ines, dinaj. Ja, nikoli ne vem. Ojoj, nik se bo zemlja. Dobro, dobro. Ona je totalen netalent za... Oh. A moram to zase odgovorit. Kaj si ti napisala? O, oh, ne vem, če lahko. Oh, fuck. Ne vem, če... Džum... Čak, ne vem. Ja, vem, vemo, vsi vemo, vsi vemo, jaz vem. Da, čak, samo. Dobar, pa tako. Ja, to. Tri, štiri, ples. Ines, ko gre na odar, ima po navadi... Ene nisti gips. Ne, tri. Ne, tri, ki jih vrtimo v krugu. Zdaj, če pa prišla z odra, lej, drga sem probala enega ekstra. Pa, they didn't. They didn't get it. Ja, ja, tako da, zvezde plešejo je že trikrat zavrnila. Res je. Z razlogom. In se igra drugače. Ja, dobro je. Kaj smo tu dobro. Ok. Najbolj neuporaben talent, ki ga imam je... A ja, to je stipno. Neuporaben. Neuporaben. Ha! Kaj? Jaz svem. A ti veš, je zložal. Ja, tri, štiri, zdaj. Jodlanje. Petje. Zaradi tega, ker se ne ukvarja s petjem. Ne, ampak jodlanje, daj mora biti realnije, ne najdem neuporaben talent in zdaj boš zajodlala. To je pa, ne, riganje je najbolj neuporaben. Kdaj je pa riganje? Nika jodla. To je talent. Ne bo, pa ne zna jodla. Če si znala jodla. Jodla ruti, ruti, jodla ruti. Lahko ure in ure govori o... Oh, jaz vem. Čak, učim. Jaz sem že. Kaj, kaj? Ja, mi pa to klahka. Če še jaz vem, a? Kaj, kaj, kaj? Kaj je vse? Ja, jaz sem to iskala, pa nisem vedela, kako... Kaj je? Ja, si, ja. Ja. Ok. Ja, ja. Ok, tri, štir, daj. Pač, res je. Pet.
you. Ne, ni res, o sebi. Jaz sem, iskala besedo, ker njemu vse, kar se zgodi v življenju, pač mi moramo to poslušati še en teden potem. Ja. In to je pač skozi, ampak non-stop. To govorimo non-stop. V eni uri desetkrat isto stvar povedaš. Ja. Zato, ker jaz sem hvaležen za vse, kar se zgodi meni, sebi. Kako si me razvesen? Najbolj čudna stvar, v katero verjamem je, Ti pa fule nek stvari verjameš. jaz vem. Kaj ti veš? Ne, napiš najprej, pa ti bom sam nekaj pokazal. Kaj si najbolj, kaj rekla še enkrat? Najbolj čudna stvar, v katero verjamem je. Mora biti čudno, škoda, ki ni navadna. Ja, ne, a res? Kaj je s tabo? Jaz se verjameč. Kakšne vesolce? Pa ne to, on vi solce. Vi solce. Mene mami. A lahko vemamo zgodbico, kaj ta je zgodba. Mene mami naredila domačo nalogo za spis in v šolo in mi je profesor se ga dala na doči racionala nazaj, ker je bil naslov vi solci. Bez solci. Dej nekaj. Tera so, David, jaz sem. Ne, jaz sem, če sem jaz zanikla. David, ni več. Je jelega! Ne, ni. Konec! Evo. Še nekaj o meni. To je to. Torej, nikoli ni. Kva? Če bi bil prevozno sredstvo, kaj bi bil? Na, ker si jo želiš. Jaz imam eno dobro za Niko. Dej no! Pa... Bager. Hvala, da si bil z nami. Pa veš, če ti je bil všeč video in poglej si tale video, pa tale video in me ful lep dan. Pa ne, se pozabiti subscribe, pa lajkat, pa komentirat, pa share. Tako, čau!